Saj, če dobro pomisliš, je noč čarovnic kar en pust. Zato so se tile krofi tokrat preoblekli v bučke. O, živjo, lepo pozdravljeni v Sladki akademiji. Oktober je tukaj in ta mesec se kar ne boste in ne boste mogli nagledati buč po Instagramu, Facebooku in TikToku. In tudi jaz danes cvrem krofe v obliki buč. Vete, kak so duškani. A? A gremo enega probati? Kjer ga bi jaz vzel? Mogoče tega, ki je najbolj grd, a ne? Najbolj grd še ne pomeni, da ni dober. Najbolj grd je... Pa se ni grd, lejte, kako je lep. Ampak tega sem zbral zato, ker ostali grejo na fotkanje. Tole bomo sicer še poljubno nadevali. Jaz bom dal noter malo marmelade, imam tam tudi eno bučno karamelo. Damo bučni puding, ampak lejte to, kako so mehki. Posuti so pa s pumpkin, spajsom in sladkorjem. Jaz obožujem jesen. A gremo cvret? Odcvret? A gremo cvret? No pa jih dajmo res pripraviti. Najprej vzamemo mleko sobne temperature in van nadrobimo svež kvas. To dobro premešamo in postavimo na stran. Sedaj v skledo mešalnika stresemo moko. Dodamo nekaj malega sladkorja in še sol. Vzamemo jajca, ki so prav tako sobne temperature in jih ločimo na beljake ter rumenjake. K suhim sestavinam zdaj dodamo 5 rumenjakov, kar noter stresemo, in pa še grški jogurt ali pa lahko tudi kislo smetano, če želite. Tole bo malce bolj fit varianta, torej 80 gramov grškega jogurta. Sam da se tehtnice vklopim. Grški jogurt dodamo prav tako v skledo in prilijemo še rum. Lahko pa uporabite tudi aromo ruma, če ne želite uporabiti ruma. No, ko smo pri aromah, jaz sem dodal še pomarančno. Zdaj pa čisto na koncu prilijemo še mleko s kvasom in smo. Testo zdaj pričnemo gnesti, ko se pa vse sestavine povežejo, potem postopoma dodajamo maslo, ki je prav tako sobne temperature. Vsega skupaj gnetemo približno 10 minut. Testo sedaj prestavimo v naoljeno skledo in pokrijemo. Pustimo ga vzhajati na sobni temperaturi pol ure do 1 uro, odvisno kako toplo imate. Ko se nam testo takole podvoji, ga preprosto... To si na Instagramu dela, jaz ne vem zakaj. Pač v bistvu zrak ven stočemo, izbijemo, ga prestavimo na pult, rahlo pomokana površina. Zdaj bomo pa iz tega oblikovali tam dobrih 70 gramov težke kuglice. Vrisno, kako velike krofe želite narediti. Testo razdelimo na 12 enakih delov. Iz vsakega oblikujemo kroglico. Joj, kako se veselim iz teh mehnih krofov bučk. In še en nasvet, ko takole rolate kroglice na pultu, vedno samo v eno smer, ker če bote šli sem, pa sem, pa sem, pa sem, bote imeli spodje ful zgužvano. No, ta začuda ni, ko sem pokazal. Skratka, vedno v eno smer kroglico. Pri oblikovanju bučk je fino, če imate še koga, ki vam lahko priskoči na pomoč, ker krofi sicer kar hitro vzhajajo, mogoče celo hitreje, kot jih boste lahko obvezali. Naše lepo oblikovane kroglice takole zavežemo s 4 vrvicami, tako da dobimo bučko, ki ima v bistvu 8 delov. Vse skupaj prestavimo na papir za peko, pokrijemo s krpo in pustimo vzhajati. Evo ga, bučke so zdaj vzhajale, jaz nisem največji mojster fino mehanike in mogoče niso popolne in tudi buče v naravi niso popolne mimo grede. Olje je segreto na 165 stopinj približno, če nimate termometra, dajte noter kuhalnico leseno in ko se bojo začeli mehučke delati ob lesu, potem je načeloma dovolj vroče, ampak kupite si termometer. Zdaj pa tole damo noter, nekje po 3 na 1, ker bomo cvrli in tle se mi ful všeč, ko rad takole primeš.
3 minute na vsaki strani, pa kot pri krofih. Prve 3 minute bomo pokrili še s pokrovom, pa druge 3 minute obrnemo, pa brez pokrova cvremo. Pejte noter, bučke, no. Evo, še tretja. Prve 3 minute jih cvremo s pokritim pokrovom, nato odstranimo pokrov, krofe oziroma bučkaste krofe oziroma bučke obrnemo na glavo in jih cvremo še 3 minute na drugi strani. Ko so pa ocvrti, jih prestavimo takole na mrežo ali na papirnato brisačko in počakamo kakšno minutko, da se malce ohladijo, nato pa s škarjami previdno in nežno odstranimo vse vrvice. Zdaj še tople krofe povaljamo v mešanici sladkorja in začimb. Jaz sem uporabil gingerbread, lahko je pa tudi cimet. Zdaj, ko imamo vse takole pripravljene, vzamemo pa samo še nadev. Lahko uporabimo marmelado, lahko damo kakšen čokoladni namaz. Jaz imam tukaj le narejeno stepeno bučno karamelo. Recept za njo najdete spodaj v opisu videa. Obljubim, da vam bom pa tudi enkrat pokazal, kako se je naredi v video obliki. Ampak tole sem že otestiral včeraj, pa je nekako začul, da ful dobro rata, tako da jaz se bom kar uporabil. Vi pa, kot sem rekel, poželi marmelado, čokolado ali pa tole. Krofe samo še dobro nadevamo in smo pri koncu. Sedaj se lahko pa pohvalimo pred celim svetom, koliko smo super šefi. Uživajte v tem receptu in dober tek želim.